Da poiščem, kje imam pridigo. Verjetno je marsikdo od vas že slišal tisto šalo o starem kavboju, ki so ga vprašali, kako pogosto se okopa. In je rekel, jaz se okopam enkrat na leto, če je potrebno ali pa če ni potrebno. Šala deluje, zato ker vsak od nas razume, da ne samo, da že po enem tednu smo potrebni kopanja, kaj šele po enem mesecu, kaj šele po enem letu. In da nekdo tako samozavestno reče, če je potrebno ali pa če ne po enem letu, čutimo po svoje tudi absurdnost tega položaja in nam je jasno, da to je pa res smešno, da me nekdo celo po enem letu ocenil, da mogoče pa ni potrebno, da se skopa, da se stušira, da se umije. Umivanje je potrebno, očistiti se je potrebno. Ok, dajmo najprej razčistiti, a nam je vsem jasno, kako to poteka. Kadar smo umazani, kaj naredimo? Bolj na glas povej. Se umijemo, tako. Ko smo umazani, se umijemo. Je potrebno se umiti. Kam gre ta umazanija? Dol, ampak kaj je tisto, kaj da dol? S pomočjo česa se ponovadi umivamo? S čem se umivamo? Z vodo, Ana? In umazanija gre v vodo. In zato smo mi potem čisti. Kaj pa, če je obratno? Če grem v to umazano vodo, jaz, ki sem čist, kaj se z menoj zgodi? Verjetno se umažem, ne? Verjetno se umažem. Ja, tako stvari potekajo v našem vsakdanjem življenju, navzven, ko gre za našo telesno higieno. Ampak na nek način je podobno, ko gre tudi za našo notranjo higieno. Ljudje smo lahko blatni, lahko smo umazani, lahko smo preznojeni navzven. Se umijemo in smo čisti. Ampak ljudje lahko naberemo umazanijo tudi navznoter, v svojem srcu, v svoji duši. In to umivati, če ne morda še bolj, kot naše telo. In v ta premislek nas vabi današnji praznik Jezusovega krsta. Janez Krstnik je klical ljudi, naj se pridejo krstiti z vodo. In klical je predvsem tiste ljudi, ki so imeli občutek, da bi mogli v svojem življenju kaj spremeniti, da so ga kaj polomili in so pripravljeni v resnici tudi nekaj spremeniti, predvsem pa so pripravljeni priznati, da jim je spodletelo, da morda sami tudi ne morejo, da so v svojem življenju morda kdaj tudi zgrešili pot, da so naredili že kaj slabega kdaj. K temu je Janez vabil ljudi, da pripravijo pot za Boga. Predvsem na ta način, da priznajo. In vsak, ki je prišel k Janezu Krstniku in se mu je dal krstiti, je na ta način priznal, ok, jaz moram nekaj spremeniti. Spomnimo se, kako smo v času pred božičnimi prazniki poslušali tudi o Janezu Krstniku in kako so ljudje prihajali k njemu in so ga spraševali, ampak Janez, zdaj nam povej, kaj pa lahko spremenimo, kako pa naj zdaj drugače ravnamo. Polomili smo ga, nismo vedno prav ravnali, ampak ne vemo čisto točno, kako naprej, kako naj ravnamo. In Janez reče, počasi, pomalem spreminjajte stvari v svojem življenju. Velikokrat, to je nujni del, ampak velikokrat se zgodi, da kljub temu, da smo priznali, da smo ga polomili, da tudi morda vemo, kam celo naprej, da nam še vedno zmanjka. Da potrebujemo nekoga, ki nam pomaga, nekoga, ki je močnejši od nas, nekoga, ki je boljši od nas, nekoga, ki je večji od nas. Predvsem pa mogoče, če gre za vprašanje čistoče in umivanja, potrebujemo Boga, ki nas bo v resnici lahko umil. In
Ko pride Jezus k Janezu Krstniku in se postavi v vrsto z vsemi temi ljudmi, je to za Janeza precej velik šok. Ljudje so prihajali k Janezu zato, da bi priznali, da so ga nekaj polomili. Če hočete, s tem, ko jih je Janez vsakega od njih položil v vodo, je na nek način pokazal, ti ljudje se morajo umiti. In če hočete, ta voda lahko odzame tudi človekove grehe. Vsaj simbolično. Ampak zakaj pa Jezus pride k Janezu? Jezus pa nima nobenega greha. Jezus pa ne potrebuje. Jezus je morda edini, ki je v resnici en tak kavboj, ki tudi po enem letu ne potrebuje kopanja duše. Edini. Vsak od nas ga pa potrebuje. Zakaj pride Jezus k Janezu, če se mu ni potrebno očistiti? Ravno zato, da bi naredil to vodo čisto. Jezus je edini, ki pride v to vodo že čist. In kot smo rekli prej, kaj se zgodi čistemu človeku, ki pride v umazano vodo? Umaže se. In Jezus je tisti, ki pride zato, da vso to umazanijo naših grehov, naših napak, našega življenja, to zdaj Jezus vzame nase. Zato, ker je edini, ki je čist in edini lahko to naredi. In Jezus je tisti, ki da tej vodi eno veliko, veliko moč. Smo slišali danes, kako ljudje že Janeza sprašujejo, Janez, si ti mogoče tisti, ki ga mi pričakujemo? Reče Janez, ne, jaz vas krstim samo z vodo, ampak počakajte, pride pa nekdo, ki vas bo krstil Svetim Duhom. Kaj bi to pomenilo po domače? Pride nekdo, ki vam bo dal Božje življenje, ki vam bo odprl dostop do takega življenja, kot je v Bogu. V Bogu, kjer ni smrti, v Bogu, kjer ni sovraštva, v Bogu, kjer ni jeze. V Bogu je ljubezen, je darovanje, je požrtvovalnost, je pozornost in je nežnost. In nekdo, pravi Janez, nekdo, ki pride za menoj, vam bo odprl vrata do takega življenja. In to je tisto, kar stori Jezus. Vodi da možnost, da nam vsem podari Svetega Duha. In na ta način vsak od nas zdaj kar naenkrat postane cerkev, postane tempelj Svetega Duha. Naša telesa so tempelj Svetega Duha. Kdorkoli od nas kamorkoli gre, nese Svetega Duha, nosi Božje življenje s seboj. To je velika stvar, to je zelo pomembna stvar. Kadarkoli, kjerkoli smo, ker smo bili pri krstu in smo pri krstu prijeli Božje življenje, v resnici vedno znova ostajamo Božji otroci. Pa ali se tega zavedamo, ali pa na to pozabimo. Ali to živimo, ali pa morda kdaj tudi pozabimo na to, ampak mi smo vedno Božji otroci. Zakaj se potem nam ne zgodi, zakaj pa mi ne prepoznamo, da bi se nam zgodilo to, kar se je zgodilo Jezusu pri krstu? Smo slišali, odprla so se nebesa in se je slišal glas Boga Očeta, ti si moj ljubljeni sin, nad teboj imam veselje. Zakaj se pa nam to ne zgodi? Evangelist, ki je danes to zgodbo napisal, je dal poseben poudarek na to, da je Jezus molil. Nič se ne bo zgodilo brez naše molitve. Kakorkoli nas Bog lahko vabi in kliče in na nek način skuša odpreti, če se jaz ne bom ozrl k njemu, če bom jaz vedno gledal stran, če bom jaz vedno obračal svoj pogled od njega, se midva nikoli ne bova srečala, se midva nikoli ne bova mogla pogovarjati. In jaz ga v resnici nikoli ne bom mogel slišati. Zato morda tretji poudarek danes ravno ta, kristjan je poklican tudi k temu, da moli. Če se spomnimo že zgodbe o Adamu in Evi, kaj se zgodi, ko Eva in Adam prekršita Božjo zapoved, se pogovarjata s kačo in jesta od drevesa, ki je bilo prepovedano, pobegneta in se skrijeta. In Bog je tisti, ki jo gre iskat.
In v molitvi človek pride nazaj pred Božje obličje. Tako kot je bilo vedno mišljeno. Tako kot je Bog si vedno želel. Da bi bil človek pred njim, da bi ga gledal v obličje in bi razumel, kako zelo je ljubljen, kako zelo ga ima Bog rad. To nam je mogoče v molitvi. Zato morda danes res en tak velik poudarek na tem, dajmo se spomniti najprej našega krsta. Večina od nas je bila krščena še kot otroci. Dajte iti pogledati nazaj v albume. Kako je bilo to? Kako je bilo to? Tisti, ki imate možnost vprašati nekoga, ki je bil zraven pri vašem krstu, dajte ga vprašati, naj vam razloži. Je bilo poletje, je bilo po zimi, kakšno vreme je bilo, kdo je bil zraven, kako je bilo. Ker je pomembno, da se zavedamo tudi svojega krsta in tega, kar smo pri našem krstu prijeli, zato da bomo lahko z večjim veseljem, z večjo gorečnostjo vstopali vsakič znova tudi v molitev in bomo v molitvi srečevali, prepoznavali tega Boga Očeta, ki je v resnici pri vsakem krstu nad nami izrekel te iste besede. Ti si moj ljubljeni otrok. Zakaj je to pomembno? Večino časa morda niti ni toliko pomembno. Sploh ne takrat, ko je lepo vreme, ko smo z ljudmi, ki nas imajo radi, ko nam stvari grejo, takrat morda celo lahko razumemo, da nas ima Bog rad, da Bog skrbi za nas in da bo vse dobro. Ampak vsi vemo, prej ali slej se zgodi kakšna nesreča, prej ali slej nas nekdo prizadane, nam stvari ne grejo od rok, morda mi nekoga prizadanemo, takrat pa lahko začnemo malo dvomiti. A Bog še vedno misli, da sem jaz njegov ljubljen otrok? A sem jaz v Božjih očeh še vedno dragocen? In takrat je pomembno, da se spomnimo, da spomnimo svoje srce, saj sem bil pri krstu, sem takrat prejel Božje življenje in jaz sem vedno Božji otrok in nikoli ne morem nehati biti Božji otrok. Se pravi, karkoli se je zgodilo, karkoli se mi dogaja zdaj, nič ni nerešljivo, ker je Bog na moji strani.